gospodje, Toti Milan, sem ponovno na sledi zgodbe. Eden od poslušalcev pa bi na tem mestu se zahvalil, me opozoril, da so lahko visoke kazni ob poteku vozniškega dovoljenja, če imate očala in je to v vozniškem dovoljenju kot opomba tudi navedeno. Jaz sem se odločil to malo preveriti, pa sem tukaj na prometni policiji v Mariboru in ob meni je policist Selinšek, ki vsak dan v prometni patrulji seveda deluje na ulicah našega mesta in širše in najbolje, da pove iz prve roke, torej policist Selinšek, hvala lepa za čas. Ja, zdravo, ni problema. Torej, se pravi, če vam je potekla prometna, je kazen 40 evrov. Če imate v prometni opombo vozi z očali, je kazen 500 evrov. Zakaj pa taka razlika? Ja, zato, ker ko voziš očala, si omejen. Se pravi, direktni vpliv imaš na promet večji, kot če ne vozi z očali. Tak so pač strokovnjaki ugotovili in ja se strinjam z njimi. Napol slep si, no. Zdaj, če slepemo, poteče prometno, kaj me zdaj tako gledaš? Pol je valjda, da je večja kazen. Mislim, dobro, oba sta pozabila. On nekaj vidi, pa on nekaj slavo vidi, ampak tak pa če. Nisem jaz zdaj to pisal. Naj me zdaj tako gledaj obtoživoče tu. Kaj se ti režiš? Kaj se režiš tu? Policist Mesarič vidim, ne? Ja, če si se znule zdaj razkuro tu. Ja, pa če me tako gleda, kot da sem jaz kriv. No, vse to je blesava, če me nekaj tukaj praša. Kaj je blesava? Kaj te zdaj oni manj vredno od totega brez očala? Aj manj vredno, bolje nevarno na cesti. Jaz 40 napišem. Pa kaj ti si blesal, kaj se pa te imaš pravila pa zakon? 500 moraš napisati. Zdaj prejšnji petek eni sploh nič napisal, nisem. Črne štumfe, rdeča minica, pa to ta seksija očala, veš, tudi mači stil, pa to ena, dva minus od dioptrija. Sem rekel, ja gremo podaljšati. Bi so s njaz kar gor šel, sem rekel, vi kar počakte. Kaj si ti šel? Ja, no občinu, sem šel na hitro po oblastilo napisala, sem šel, sem rekel, lepo čaki v avto, se gre, sem jaz uredil, ne, veš, to zbriši ven. Pa kaj te ti, me se reči, kaj si ti blesal, kaj si? Tak je, v glavnem ti pravim. Ja, samo po svoje to tudi ni pravično, ker recimo jaz konkretno imam očala, ampak nimam zavedeno v vozniški, ne? Ja, in kaj, ko te vstavi policaj? Vse mi velja vozniška. Jaz ti napišem 500. Zakaj? Ja, če vozi z očali, pa nimaš navedeno, ker slabo vidiš. Ja, kaj pa sončnimi, ko se vozi? Ja, modni dodatek, imaš dioptrijo ali ne? Samo na blizu. Daj dol, da si prav. Ja, pa kaj si ti nor, malo, to je megla, živa. Se pravi 500. Ne vem šel vun, zdaj pa gledal, kako se v avtu sedeš z očali. Te si dol, daj, ko te vstavljajo. Ja, te pa ne vidim, pol. Ja, torej si slabo vidim. Na blizu. Ja, pa zdaj še eno, slabo vidim si. Ko ti poteče 500, pa če voziš pegli, pa nimaš navedeno, pa si slabo vidni, je tudi 500, ker nimaš not, ker je drugi pregled, če si slabo vidni. Čuje, gled, če ti je napisal, da mene prijema na 40. Pa 6 let si bil v tacno, pa ti ni pomagalo, 2 leti je dalje od drugih. So, če me niso spustili, preče, sem bil tako dober v šprtih. Varne vožnje nisi naredil. Dobro, hvala lepa, kot vidite, v vsakem primeru preverite pravočasno, da se izognete nevšičnostim. To je bila še ena zgodba, raziskoval sem jo Toti Milan, od krivice do resnice.